ste mogoče kaj razočarani glede na samo uvrstitev? Niti približno. Še zdaj, ko poštederam, ko vidim LPS tule zraven, jaz imam kurjo kožo, ker jim tako privošim, iskreno iz srca. Ne vem, kako se počutijo, ampak mislim, da je zelo, zelo, zelo fajn in sem zelo vesel za njih. In mislim, da je čaka ena ogromna, dolgoletna, uspešna karijera. Kakšni pa so plani za naprej? Kaj boste naprej ustvarjali s to pesmijo? Zdaj s to pesmijo itak se bo posnel nek spot, da se je izda na vseh streaming platformam. Dejstvo pa je, da naj čaka zdaj zelo, zelo, zelo pestra pomlad in začetek poletja, ker se tudi udeležujemo z šova Znan obraz ima svoj glas na Pop TV-ju, tako da lahko tudi tam naj gledate vsak nedelj. Se boste na EMO še prijavila? Vsaki še rečemo nikoli ne reci nikoli in tudi ta tretjič ima rekla nikoli ne reci nikoli. Dejstvo je, da to je en tak super šov, lahko kažeš svoj komad in lahko spoznaš tako super ljudi, kot smo jih letos na EMI, tako da, seveda.